Mandala v sanskrtu pomeni krog, sveti krog življenja in vsega stvarstva. Krog pa je simbol popolnosti, enosti in celovitosti. Zato mandala v mnogih kulturah velja za sveti prostor, ki razodeva globoko resnico o nas in o svetu. Te svete prostore zarisujeta in oživljata tudi Vanda Omejc in Gabriela Železnik, ki sta na svoji bogati duhovni poti odkrili ne le modrost mandal, pač pa tudi skrivnost njihovega upodabljanja. Najprej bi povedala, da je mandala resnično en most med nevidnim svetom in vidnim svetom, med dotikom in tistim, kar ne moremo se dotakniti, med tistim, kar ne slišimo in med tistim, kar slišimo. V bistvu je pa mandala vse. Naš način življenja, razvoj, vse tisto, kar je v bistvu v nas, vidno in nevidno. Lahko bi rekli, je duhovna slika, ki jo nekako mi prenešemo iz nevidnega sveta v vidni svet, ampak jo lahko tudi občutimo in jo tudi tako prenesemo v vidni svet. Je tisto, kar pošilja neko vrste frekvence ali ki pošilja radost v naše življenje. Ker mandala je v bistvu ena vrste uravnoteženost. Je kot ena mavrica. To pomeni, vsebuje vse frekvence barv. Od rdeče do najvišje, tudi tistih odtenkov, ki jih mi ne vidimo s prostimi očmi, ampak s poglobljenim pogledom je pa vidno. In ta poglobljen pogled mi dosežemo z lastnim umirjanjem, sproščanjem, dolgoletnim delom na sebi in potem se nam to postopno nekako odpre. In tudi vi se na ustvarjanje mandal prav posebno pripravite. To najbrž ne gre kar tako iz enega trenutka v drugega. Ne, to je priprava. V bistvu najprej je tehnika sproščanja, ustavitev misli, čustev in opazovanje naših lastnih misli. Ko jih popolnoma odstranim, potem se slike začnejo pojavljati. In te slike, kot duhovno sliko, potem prenesem na skico. Torej, so mandale, tako kot ste rekli, vez, pot, most med vidnim in nevidnim svetom. In hkrati so ravno na tej ravni lahko tudi način, tudi neko pomagalo, da se naša zavest dvigne in da se dvigne tudi spoznavanje v tistih nevidnih delih našega bitja, za katere morda niti ne vemo. Točno tako. Ker mandala te v bistvu, to je pot, kako prideš do umiritve in harmonizacije samega sebe. To je eno izmed pomagal. Saj danes je več teh pomagal, lahko so dihalne vaje, lahko je tudi kakšna druga stvar, ne? Ampak mandale so ena izmed poti tudi, ne? Morda lažjih, ne? Da hitreje sprosti svoje telo, morda, če bi vsak dan samo 5 minut gledal zjutraj, ko greš v službo ali v šolo, v center mandale in ko 3-4 globoko zadihaš, je telo sproščeno, umirjeno in greš umirjen v šolo ali na delovno mesto, ne? To je pomagalo, da mi harmoniziramo sebe ali pa da tudi dolgoročno pridemo v stik s samim sabo. Ker to pa je bistvo in poslanstvo našega življenja, da pridemo v stik s sabo. Mandale nas usmerjajo, opozarjajo in vodijo, pravita umetnici. S svojimi mandalami sta se predstavili že na številnih razstavah, ki jih radi obiskujejo tako otroci kot odrasli, saj je slikovni jezik mandal univerzalen in se dotakne vsakega. Zato so zelo iskane tudi njune knjige in pobarvanke, saj že samo barvanje mandal umiri duha in sprosti napetosti. Kakšen svetilnik na tej duhovni poti so bile za vas in so še mandale? Še vedno so velik svetilnik, omogočajo mi rast, stalno umirjanje, stalen stik s sabo in to je bistvo. Tako da tudi, ko pridejo težki trenutki v življenju, preko mandal se umiriš, vse skupaj lažje preneseš.
in gledaš z drugimi očmi na svet. Budistična modrost pravi: glej na vsa bitja kot Bude, poslušaj vse glasove kot mantre, spoznaj vso resničnost kot mandalo. S tem namenom dobi mandala tudi zdravilne sposobnosti. V zahodnem svetu je to dimenzijo prepoznal tudi znameniti psiholog Carl Gustav Jung, ki je mandalo opisal kot psihokozmogram oziroma kot risbo našega duševnega vesolja. Zato mandala po njegovi definiciji ohranja in obnavlja duševni red. Preden začnem risati, preden sploh primem za čopič, se najprej notranje umirim. V bistvu naredim eno zahvalo za popolno vodstvo in potem samo delujem. Ker med samim risanjem v bistvu ne doživljam samo sebe kot fizično osebo, ampak se nekako izgubim v času in prostoru. Padem v nek brezdimenzionalni prostor in to je to. Na kakšen način pa vi čutite, da to ustvarjanje, sam proces ustvarjanja mandal vpliva in deluje tudi na vas in da ne bo vplival samo na tistega, ki mu bo mandala na koncu nekaj pomenila, se bo z njo oglasil? Čutim predvsem en velik mir. Mir, ki bi ga lahko se ga dotaknila. In to je to, kar name tudi povratno deluje. In ta mir, ta neka notranja harmonija je tisto, kar me neskončno razveseli. In ko primem za čopič, enostavno čutim, ko duša kar zaigra pesem, tiste sreče, končno, ne. Zdaj sem pa nekako kot doma in to, z tistega sveta duhovnega, bom pa zdaj prenesla v ta fizični svet, v to realnost, v to izkušnjo v tem življenju. Torej bi lahko rekli, da te duhovne izkušnje pravzaprav odpirajo tudi vrata v popolnoma nov pogled in tudi nov odnos do vsakdanjega realnega sveta, v katerem živite. Ja, vsekakor. Mi smo naučeni smo, da vidimo samo en vidik, en pogled na svet, nas in vse okoli nas. Mandale nam pa pomagajo in nam dajo razumevanje in globlji pogled, da vidimo, da dejansko ni vse tisto, kar mi vidimo s petimi čutili, to ti čista resnica. Da obstaja še drug svet, da obstaja veliko več in da je to čudovit svet in v tem svetu so možnosti neskončne. In posledično se začnemo zavedati, da smo bitja neskončne lepote, neskončne harmonije in če le želimo, seveda je to povezano z našo svobodno voljo, to lahko prikličemo in to tudi živimo. To je pa tudi cilj. Z mandalami želiva ljudem pomagati pri sproščanju, vzpostavljanju ravnovesja in prebujanju zavesti, pravita Vanda in Gabriela in dodajata, da je poslanstvo mandal, da v človeška srca znova prikličejo mir, radost, veselje in ljubezen.